Mojca Pokrajculja je pometala hišo in našla krajcar. Zanj si je kupila piskrček, zvečer legla van in zaspala. Zunaj pa je bil hud mraz in padala je slana. Mojco Pokrajculjo je zbudilo močno trkanje na vrata njene hišice. Kdo je zunaj? Je vprašala. Jaz sem lisica. Oh, Mojca Pokrajculja, lepo te prosim, spusti me k sebi. Zunaj brije burja in pritiska mraz. Zmrznem, če me ne vzameš pod streho, je javkala. Mojca Pokrajculja pa se ni dala kar tako pregovoriti in je dejala. Če kaj znaš, ti odprem, drugače ne. Šivilja sem, je odgovorila lisica. Mojca Pokrajculja je spustila lisico v piskrček, legli sta in takoj zaspali. Še preden pa sta se v spanju prvič obrnili, je že zopet trkalo na vrata. Ko je Mojca vprašala, kdo spet trka, je zajavkalo. Oh, Mojca Pokrajculja, lepo te prosim, zunaj je burja, slana pada in jaz zmrzujem. Volk sem in izučen mesar. No, kar nekaj znaš, pa le pridi k nama, je odgovorila Mojca Pokrajculja, odprla vrata in spustila volka v piskrček. Iz spanja pa jih je zopet zbudilo javkanje. Mojca Pokrajculja, lepo te prosim, odpri mi, burja brije, slana pada in jaz medved zmrznem, če me ne spustiš k sebi. Kaj pa znaš, ga je vprašala Mojca Pokrajculja. Čevljar sem, je odgovoril medved. Mojca mu je na to odprla vrata na stežaj in ga spustila v svoj piskrček. Danes pa res so noč ne bo miru, se je hudovala Mojca Pokrajculja, ko je znova začula trkanje in javkanje. Mojca Pokrajculja, lepo te prosim, spusti me k sebi, zmrzujem. Kdo pa si in kaj znaš, ga je vprašala gospodinja. Jaz sem zajček, šivati znam kakor krojač, se je glasil odgovor. Na to je tudi zajček dobil svoj kotiček pod piskačkom. Mojca Pokrajculja je bila že huda, ko je zopet nekdo trkal in stokal. Mojca Pokrajculja, lepo te prosim, spusti me noter, ne prenesem več burje in slane. Bil je srnjak. Mojca Pokrajculja je tudi tega vzela pod streho, ko je izvedela, da je izučen drvar. Na to so vsi sladko zaspali. Mojca Pokrajculja je zjutraj odposlala vse goste na delo in volk je poskrbel za dobro večerjo. Prinesel je več panjev čebel, jih zaklal in vse lepo otrebil, med pa očistil in spravil v lonec. Skuhali so se večerjo in legli počivat. Po noči pa je lisica zastokala. Joj, avbe, mene pa trebuh boli. Mojca Pokrajculja je rekla, pojdi v kuhinjo in si skuhaj kamilic. Lisica je vstala in odšla v kuhinjo. Komaj pa so vsi zadremali, je lisica že spet stokala in tako dolgo javkala, da je Mojca Pokrajculja zopet rekla, naj si skuha kamilic. Lisica je šla trikrat v kuhinjo kuhat si čaja. Pa je ni prav nič ščipalo po trebuhu in tudi kamilic si ni kuhala. Vedela je namreč, kam je Mojca Pokrajculja spravila med in ga je polizala do kraja, nato pa sladko zaspala. Zjutraj je Mojca Pokrajculja odredila vsem delo. Lisici pa je rekla, Šivilčka, ker si bila sinoči tako zelo bolna in nisi mogla spati, pa sedaj malo dalje poleži, da se spočiješ. V kuhinji pa je kmalu na to nastal velik hrup in prepir. Ti si strt polizal, jaz ne, pač pa ti, in tako naprej in tako nazaj. Mojca pa je odločila. Tat je bil domačin in nihče drug, kajti nihče drug ni vedel za strt in tudi nihče ni mogel piskrček, ker so bila vrata zapahnjena. Da bi se gostje oprali sramote, je svetoval volk. Lezimo vsi na hrbet, odprimo usta in se sončimo. Kdor je pojedel med, temu prileza nazaj in kapljal mu bo od ust. Vsi so legli pred piskrčkom na travo in takoj zaspali. Lisica pa je imela slabo vest in je zato bedela. In res, strt ji je prilezla iz želodca in je kapljala na tla. Hitro se je obrisala
in namazala strdjo poleg sebe spečega zajčka okoli ust. Na to je tudi ona brez skrbi zaspala. Zbudil jo je hrušč. Zaspanci so se bili namreč med tem zbudili ter opazili, da se zajčko cedi met iz gobčka. Začeli so ga neusmiljeno poditi. Zajček je bežal in bežal in si polomil prednje noge. Šele potem se mu je posrečilo pobegniti. Vsi so tekli za njim in Mojca pokreculja je ostala sama s piskrčkom. Zajčku pa polomljene noge niso nikdar več zrasle in zato ima še danes prednji par nog krajši od zadnjega.